Lepo pozdravljeni vsi skupaj, danes se vam javljamo iz tega čudovitega sončnega zgornjega trga izpod Nipovčeve hiše, Nipovčeve lipe in vodnjaka. In žrebamo, četrtič žrebamo po naši epizodi oziroma seriji Izgubljeni s Kocenom. Spraševali smo vas, po kom se imenuje Kraško vodna učna pot na Ponikvi in pravilni odgovor se je seveda glasil o dr. Stanku Busarju. V tej škatli imam zopet vaše pravilne odgovore. Ponovno žrebamo tri, ki bodo prejeli posebne pohodne palice Šentjur. In prvi izžrebanec, oziroma izžrebanka je Mateja 1984 Novak. Žrebamo naprej, premešamo. In naslednja izžrebanka je Sararu Džezvica. Čestitamo. In še tretji izžrebanec ali tretja izžrebanka, komu bo tale sončen in čudovit dan prinesel srečo in pohodne palice, to je Ines Urbanija. Čestitke tudi Ines. Javite se nam v naslov tule nekje okrog mene. In čudovito izkoristite svojo nagrado, lahko se s temi palcami sprehodite tudi v tale čudovit zgornji trg in obiščete kako muzejsko zbirko. Pozdrav do prihodnjič.